Dobro jutro. Pozdravljeni otroci, vaše spremljevalke, zborovodkinje, ravnateljice in ravnatelji. Pozdravljeni vsi, ki ste se nam pridružili na prazniku petja naših najmlajših. Leto je hitro minilo in znova smo skupaj na območni reviji vrtčevskih pevskih zborov. Današnjo prireditev organizirata Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Pesnica ter Zveza kulturnih društev občin Kungota, Pesnica in Šentilj. Danes bomo priča pevskemu prazniku naših najmlajših. Otroci, letos vas bo nastopilo kar 148 v šestih pevskih zborčkih. Prihajate iz vrtcev občin Kungota, Pesnica in Šentilj. Zelo se veselimo vaših nastopov in radovedni smo, kaj ste se naučili letos. Med nami v občinstvu pa sedi izjemno prijazen gospod, ki bo vaše petje še posebej pozorno poslušal. To je magister Matija Varil, ki bo vašim zborovodkinjam in zborovodji po reviji povedal, kako pridni in pogumni ste bili letos. Tako, najbolje je, da kar začnemo, saj že vsi nestrpno čakamo vaše nastope. Na odru so že pripravljeni otroški pevski zbor Murenčki, vrtec Sladki vrh in Zgornja Belka, osnovne šole Sladki vrh. Zapeli nam bodo, kje živi pravljica, prijateljska in poglejte tale kljunček. Korepetitor je Jan Juršnik, zborovodji Rosvita Pučnik, moral bi biti tudi Simon Knupleš, ampak je nažalost zbolel, tako da aplavz in izvolite. Yeah.
otroški pevski zbor Sovice, vrtca pri osnovni šoli Jakobski dol. Zapeli nam bodo Sreča, Modrijani in Ribič Jaka. Ko repetitorka Janja Kraner, zborovodkinja Valerija Gorjup. Izvolite. Thank you.
Odstreti se nam bo s pesmicami Polžec, Vetrič veter in za dobro jutro predstavil otroški pevski zbor Bobri, vrtec Tršak pri osnovni šoli Rudolfa Maistra Šentilj. Korepetitorka bo Helena Juršič, zborovodkinja Ksenija Breg. Izvolite. Zapeli nam bodo Kukavica, himna vrtca Kungota in Ropotulja.
korepetitorki Kiara Urbanc na klavirju in pa Urška Šervinek na kitari. Zborovodkinja Anita Punčo. Izvolite. Potočku je mlin, cin, cin, a jaz sem pa.
bomo zapeli pesmico Lisička je prazvita zver. Pripravite glasilke in prisluhnite zadnjemu zboru. Zborovodkinja je Alenka Herceg. Odr je vaš. Drugi rok i zlati smijek.
Želim vam še veliko uspešnih nastopov in se veselim vaše predstavitve na